večer uživa, vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Dobrodošle, dobrodošli v novem podkastu Večer uživa smo. Kot vedno vas tudi tokrat pričakujemo zanimivim in navdihujočim sogovornikom in odlično temo. Vzemite se nekaj minut zase in našo družbo, ne bo vam žal. Tokrat nas bo zanimalo, kako pomembna je socialno-emocionalna inteligentnost, kaj pravzaprav pomeni, kako delovati na ta način, s kakšno vzgojo lahko svojim otrokom pomagamo, da postanejo take odrasle, stabilne in zdrave osebe. Dotaknili se bomo tudi vzgoje njenih napak, ki jih starši najpogosteje napravimo, dali bomo tudi kak zdrav vzgojni namig in še kaj. O vsem naštetem se bomo pogovarjali s strokovnjakom, zdravnikom, psihiatrom in psihoterapeutom, dr. Željkom Čuričem, dobrodošli. Hvala lepa. Kako ste? Na meji fantastičnega. Torej, dopust kako? Še malo drži. Še drži? Pa bo držal celo leto? Ne. V raziskavah pravijo, da dopust popusti po enem četrtem tednu. Pa treba ponoviti potem. No, absolutno. Kak vi v bistvu skrbite za svojo regeneracijo, pa za počitek, pa za dopust, ko smo ravno začela? Moja prva generacija je, ko pridem večer domov. Aha. Takrat mi dva z Emilijo narediva prijetno druženje, skupaj sediva, poslušava glasbo, ali pride prijatelji na obisk, greva kam na obisk, greva kam na koncert. To mi je ključna regeneracija. Mislim, da brez tega ne bi funkcioniral. Vse drugo so organizacije dopustov, vikendov, rojstnih dnev, obletnic, Abrahamov, je vse več zadnje čase. To je krasno. Pa v principu mi dva mala zelo lepo želi. Krasno. Jo, to je tako lepo slišati, ker to je tako navdihujoče in tako zelo spodbudno. Moram pa omeniti, da boste vi to svojo to navdihovali, nas boste ne samo danes v tem najnem druženju, ampak tudi 16. novembra na maratonu pozitivne psihologije v Mariboru. Se že veselite? Naprej. To zdaj že v bistvu tretjič nastopate, ne? Oziroma sodelujete četrtič. Ampak prvič v Mariboru. Prvič v Mariboru. Kot sem že v uvodu povedala oziroma omenila, bo vaša tema vašega predavanja pomembno socialno-emocionalne inteligence. Ne? Pa nam povejte, zakaj gre oziroma kaj je to? Pa najprej, da to malo razčleniva na emocionalno inteligentnost in socialno inteligentnost. Čeprav socialna inteligentnost je otrok emocionalne, ko pogledamo direkt. Recimo, da je emocionalna inteligentnost zadnjih 15 let ratala že malo paradnikom. Ljudje smo zelo ponosni, da se zgodbo zavešča. To, kar je recimo v moji generaciji bilo večinoma prepovedano, kot sočustvo, počasi se vrača na odr. Starši vse bolj ugotavljajo, da je ta zadeva zelo pomembna pri otrocih, pedagogi, ljudi, ki se ukvarjajo z otroci, ljudi, ki se ukvarjajo z drugimi, kadrovske deli podjetja. Enostavno čustva so in je vprašanje, kaj početi z njimi takrat, ko jih ljudje začutijo. V moji generaciji je bilo zelo jasno. Določena čustva so bila prepovedana, posebej za moške. Ženske so imeli to srečo, da jim čustva večinoma zadnjih 200-250 let niso prepovedovali. Tako da ženske ponavadi na testiranju kažejo bistveno boljše rezultate emocionalne inteligence kot moški. Ker so okrasivali, ne? Ja, enostavno, če pogledate zgodovino čustev, če pogledate pravljice, pripovedi, spomnite se, Maja, samo ene pripovedi, pravljice slovenske, ker moški jokajo. Ja, z muko nije. Tudi, ko začne jokati, tako rečemo, nije još Peter. Torej, takoj prileti prepoved na strah, na žalost, na zaskrbljenost, na tremo, da imaš si kaj, kaj lahko prodrža pri otroku jok in takrat narediš prepoved ontološke pravice. Svoj sem uporabil ta izraz, ki je malo dvoumen, ampak mislim na ontologijo kot neodtujivo, ki praktično prepoveda določena čustva. Moje generaciji so uspešno prepovedali skupaj s Hollywoodom in podobnimi Schwarzeneggeri, Bruce Lee, Chuck Norrisi. In moja generacija, sem recimo zelo zgodni X ali pozni baby boom, mi smo večinoma emocionalni invalidi. Moški, ki ne znamo čutiti ne strahu, ne žalosti, posledično ne znamo se pravočasno in kvalitetno bat, ne znamo se boriti z anksioznostjo, ne znamo priti na do konca zaskrbljenostjo, imamo težave s tremo, tako da večinoma mojih sovrstnikov imajo težave potem somatiko.
Potem to počasi gre na psihosomatske bolezni, potem ljudje se pretožujejo na čire na želodcu, na kronove bolezni, na autoimune bolezni, na zvišan krvni pritisk in zelo pogosto se potem s psiho ukvarjajo kolege internisti, kardiologi, gastroenterologi, imunologi ali dermatologi. Kar zgleda, da je zgodno to prepletena, da medicina še vedno ni dobro ugotovila kauzalno logiko, kao vzroka in posledica. In zdaj, recimo, zelo smo ponosni na to, da so čustva spet nazaj, še grobo rečeva, v modi, spet se ukvarjamo z njimi, zelo se raziskujejo, ampak bistvenih premikov ni ravno za opaziti. Prvi korak je, da se nekaj dogaja, je ponavadi lingvistika. Če ste opazili, Američani izredno rado uporabijo izraz kot it was completely pathetic. Čeprav se ne zavedajo, da beseda pathetic izhaja iz besede pathos, kaj pomeni čustvo. Kaj pathetic dobesedno prevedeno pomeni, da je bilo čustveno. Drugače ne bi malo napisal patetično simfonijo. Verjetno ni napisal bedno simfonijo kot Američani. Tako da še vedno najdemo sem pa tja, ne se jezit, ne biti žalostna. Ja, beži. Preletijo prepovedi na ontološka čustva, ki jih ljudje krvavo rabimo, da spok pridemo sami sabo do konca, da prebavimo dogodek, da ga razumemo, da na podlagi tega odraščamo naprej. In zdaj se tukaj malo premika. Recimo že moja generacija, ko smo vzgajali naše otroke, smo do čustva imeli bistveno drugačen pristop. Po presijem povem, meni je ta prepoved čustva že ko otroku manjša na živce. Ste čutili, da ni to naravno? Absolutno, sem imel čutek, da me stiskajo, da me tišuje en oklep, ki mi ni bil všeč. Potem so nas tiskali še tišali v osnovni školi, šoli še v tišino, molk. Govoriti na glas je bilo neprimerno, je motilo dogodek, je motilo delo, to so počeli v srednji šoli. In nekako sem potel stopiti ven iz vsega tega in sem imel srečo, da sem naletel na mojo profesorico gimnaziji filozofije, psihologije, semantike in logike, ki se z nami pogovarjalo o čustvih na široko in veliko. Potem sem imel srečo, ko sem odraščal kot psihoterapeut, da sem srečal kolego Milivojeviča, ki je tukaj naredil po mojoj oceni največji preboj na temo teorije in doživljanja čustev, praktične uporabe. In na koncu da skupaj je prišlo od tega, da sem naredil svoj model, ki probam uporabiti za ljudi nasploh. Jaz se pogosto vprašal, kaj jaz to počnem zadnji 25 let. Edino, kar mi malo se zdi kot v redu odgovore, probam ljudem pomagati, da lažje živijo. Ne glede na to, je to predsednik uprave podjetja, a je to vratar, a je to sobarca, a to... Probam jim nekako dati model, da lažje živijo sami sabo, to je zelo pomembno, z drugimi in na koncu družbi. Kaj se je spremenilo? Sodobni starši bistveno prej otrokom dovolijo čustva, kot so recimo naši počeli, naši generaciji. Še vedno niso razčistili, da dovoliti čustvo in samo to ni dovolj. Kaj čustvo je, če malo zdaj mi dva simplificirava, oblika potencijalne energije, ki se enkrat spremeni kinetično energijo obnašanja ali dejanja. Narediti dobro vez med tem, kaj čutiš in tem, kaj boš počel potem takrat, ko čutiš, pa če se le da, da se izogneš impulzivnemu odzivu, ki je recimo poslo v šoli tako zelo, zelo nespametna ideja, pomeni, da otroka pripravljaš na odraslo življenje. Zdaj se starši pritožujejo, da otroci so čustveno, ampak so nekontrolirani, impulzivni, hitro odreagirajo. Pravim, ok, a so čustva v redu, so. No, kaj bomo počeli, ko čutimo čustva? Ja. In tukaj ponavadi se ustavlja. In zaradi tega probamo nekako starše upozoriti. Se bo ta podatek pogosto starše pretrese ali šokira. Vzgoja otroka je končana, ko je otrok star 3,5. To je res slišati. In to večina staršev doživi. A takrat začnemo. Ne, končaš. Ravno, ko govorimo o čustveno-socialnih vzorcih. Ta povezava med trenutno sem jezen in kaj bom počela takrat, ko sem jezen, je definirana do 3,5 leta. Otrok že pobere vzorce, pobere trening, pobere edukacijo, pobere in na koncu starši pogosto vprašajo, ko je star 5, a se ravno to mora naučiti. Ja, nekje je videl, nekje je pobral, nekje je slišal, nekje je bil priča dogodka in očitno moj model se to posedel, da na koncu postal njen vzorc, ki ga lahko uporablja do konca življenja. Kaj bi bila emocionalna socialna inteligentnost? Pa večje recimo območi,
ampak vzgojiti otroka, da zna pravilno in točno prepoznati, kaj trenutno čuti. Vzgojiti otroka, da zna pravilno evalvirati, koliko je močno to, kar čuti. Vzgojiti otroka, da premisli, magari za eno mikrosekundo, kaj bo počel, ampak ne počel, kar mu se zdi, da bi to bilo fajn započeti, ampak da bo počel nekaj, kar bo človeški duži prepoznano kot v redu, človeško, uljudno, sprejemljivo, kakorkoli, se pravi, ga pripravljamo na adaptacijo lastnega dejanja in na podlagi tega dogotovi, da je pri tem uspešen, uspešen in zaradi tega se počuti zadovoljen tudi takrat, ko je sebina pogovora neprijetna, tem lahko rečemo, da sta EQ in SQ v sinergiji. Da med sabo sodelujeta dva pomembna dela človeka, to je emocijo, racijo, akcijo. Hvala. Več in podrobno je pa, kot smo rekli, 16. novembra na maratonu pozitivne psihologije. Samo to še dovolite, da povem, da bodo ob vas nastopili še Iza Login, dr. Zdenka Zalokar-Divjak in Matej Lunežnik. Se pravi, da tako socialno, emocionalno zdravega oziroma stabilnega odraslega začnemo oblikovati v otroštvu, v zgodnji dobi, smo rekla, do tretjega leta nekje. Tretjega pa pol. To so zdaj del, ja, ko sem bil na fakulteti, so me učili do šestega. Zdaj so že neurofiziologi imajo kar močne argumente, da se praktično pri tri pa pol že večina tega naloži. Ampak ne, tu mi zdaj je pomislek, otroke vzgajamo o tem, oziroma jih učimo izražati čustva, obladovati čustva, ravno generacije, kot sem se pogovarjala, kateri nam je bilo prepovedano čustvovati oziroma izražati čustva. A sploh znamo? A je to pripeljalo do pojava Y generacije. Y generacija se pojavlja na vsake tog časa v zgodovini, nič novega, nič ni revolucija, so ciklične dogodki, ampak ponavadi Y-ne vsemi dobrimi lastnosti in mogoče par pomagljivosti, ki lahko motijo komunikaciji, vzgojijo starši, ki so imeli dovolj prepovedi. Starši, ki so imeli že poln kup, kaj vse ne smeš, kaj vse ni v redu, starši, ki so bili nabito polni z moralnimi zadržki in na koncu to malo popusti. Recimo, majhno popustanje je bilo v času hipijev, ampak ni se obneslo, ni šlo v masovno, masivno. Zdaj je šlo v precej masivno. Praktično si prijavijo Y-ne razne Kitajske. Kitajska nima ugotovitev, da imajo Y-generacijo. Tako da Y-generacija ni posledica genetike, ni posledica tega, da so naši Y drugačni kot mi. To je isti material, ampak je vzgojalo bistveno drugačno. Bi se reklo po domače, zdaj bo malo mogoče grob, X smo imeli malo poln kufar baby boomov, ki so jih vzgojili veterani, in smo našim Y-om dali eno drugačno obliko vzgoje. Dali smo jim več svobode, več razmišljanja, in to je prvi seveda počel pokojni kolega dr. Spock, ki je napisal zelo znano knjigo Vzgoja otrok in je lansiral permisivno vzgoje. In permisivno vzgoje izhaja iz besede permission, permisijo, dovoljenje, se pravi je probal nekako verjetno sam se boriti sam sabo in svojimi demoni iz otroštva, reč, dajmo dovolj s prepovedi, dovolj z moralo, dajmo otroku na malo več svobode. Ok, potem se nihalo maja za njiha druga in zdaj družba se pritožuje na druge stvari, da tole pa tole, ampak mene, po pravici vam povem, zelo nervira, ko govorijo o slaboj Y-generaciji. Najprej nismo jo vzgojili tako. Jaz se čutim direkt odgovoran, da to počite. Posebej, ko jih začnejo neki, zgubili so vrednote. Niso zgubili vrednote, ampak jih imajo drugače razporedi kot mi. Tako. Še pravi, da bo drugače emocionalno reagirali v isti situaciji, kot ti reagiraš, to je čisto v redu. In posebej me moti, ko začnejo neki, pa tole, pa ja, res je, ampak to je lastnost. Mi smo bili tudi našim staršem čudni. Mi smo za njih bili ne Y-ni, mi smo bili Marsovci. Ja se spomnim, ko sem dal odpoved v službi na pogodbo na nedoločen čas, to je bilo v moje generaciji Sveti Gral. Moreče je mislil, da sem končno počel do konca. Tako? Da ste zreli za kam ja? Da sem zrel, da ostanem na delku, kje sem delal. Ja. Tako da, jaz sem bil čuden, verjetno. Jaz se moji šeri ne čudim, ampak se učim od njih. Predam, kako probam se prilagoditi, enako doživim, ko gre med študente medicine, med študente tehnike, specializante. Probam nekako razumeti, kaj se dogaja, če se da prilagoditi.
Drugače, vse skupaj se spremeni v jamranje. Eni jamrajo, drugi se pritožujejo, eni so jezni. Jaz sem bil zelo počaščen. Ne moram opisati koliko. Ko je v Cankarju, to je bila, tema je bila, meni se zdi, konflikte spodjel, nekaj takega, je bilo takrat v Cankarju 900 ljudi. In imeli, jaz jih nisem videl, ker mi je zatamljena slika. Mila mi je rekla, veš, da je bilo 70% mlajših v 30 let. Jaz doživim, da sem počaščen, da so prišli poslušati, kaj bo stari X povedal. In meni je to v čast in veselje in zadovoljstvo. Na koncu so moji vsi zaposleni razred mene, Nikota i Saša, vsi so Z, Y, imamo že Z generacije. Ni to Y. Imamo magistru psihologije, ki je Z generacija. E, po predicijam povem, meni gre v užitek. Krasno. Tudi pri vaših črki, če bi takle rekli pod črto, vam je uspelo? Oziroma, bom rekel, kaj je bil sploh cilj, kako žensko ste želeli, da hče, kak je vaših črki imel? Andreja. Andreja, da zraste. Mislim, da nisem imel nobenih ciljev, samo želje. Ker mi da sva zemljiva počela to zelo, zelo liberalno. Od nas, od naj dveh je imela veliko dovolen, ampak je imela zelo striktne navodila za uporabo, ki so očitno prijela takrat, ko je mogoče bila na kaki čudni razpoti, ker ona ni kazala nobenih odlonov, da bi rekli, da je zašla tam, kar naj jaz levi, da zajde. To so vsakem primeru kriminal, prostitucija, mamila, alkohol. Tako da v principu zdaj, da sva naredila dobro v prvih treh letih. Tako da moja želja, da mlada odraste, da postane avtonomna, da postane samostojna, da postane uspešna in da je minimalno in sedemkrat na dan srečna. Kar je, meni se zdi uspeva. Zdaj, končno najdla enega partnera, s katerim ostaja dlje časa, imam občutek, da sta kompatibilna, pa da se lepo adaptirate drug na drugega. In mislim, da je to vse, kar je pri obeh naloženo kot know-how, uporabljata na praktičen in dober način. Edini zdaj, kdaj me je šokirala včera, je bilo, da ona je že na drugem letniku prava odprla firma. Zato prej skrbi zase. Krasno. Zdaj mi je rekla, da končuje drugi letnik psihoterapije, da bo končala še enega, da bo šla na magisterij in da bi rada šla k meni delat. Meni z mano, skupaj z nami, pojma nima kako bo videli. In to je za me bil šok. Ker mi dva se pogovarjajo o teh temah od njenega zgodnjega otroštva. In Andreja vedno pove, ja se spomnim takrat, ko sem bila jezna, ko si mi rekel, aha, veš, da si jezna, ja vem, no, kaj boš zdaj počela? Ja, kaj bom počela? Se je razjezna. Pa smo se počasi, pa nekaj sem ugotovila, da tudi, ko si zelo jezen, lahko počneš kaj pametnega, koristnega, konstruktivnega. Ona mi to vedno. Ja se spomnim takrat, ko sem jokala, ko si mi, ker ja sem malo, kako bi rekel, vernik, pragmatik. To, kar govorim drugim, probam sam narediti doma. Drugače mi se zdi malo to farizejsko. Tako da zdaj mlada dama, če se kaj ne zgodi vmes, je šansa, da pride k nam, zanimajo delavnice, rada bi delala z ljudmi. Lepo novice. Krasno, to zna biti odlično sodelovanje. Bomo videli, ne pozabite, da družinska razmerja niso dobar predpogoj, niso dobar predpogoj za posel, morava biti oba previdna, da ne bi kaj zamišljala. Bomo videli. Ene par let bo trajalo, verjetno vajanje. V bistvu že pri vama, to je z otroštvo. Pa praktično, ampak zdaj že praksa. Tako. Doktor Čurič, tako lepo ste omenili komunikacijo, da sta se vidva z Andrejo hčerko pogovarjala, kot da jezna in da so to še zdaj njeni spomini. Res komunikacija je bistvena pri vzgoji. In mi otroke podcenjujemo, ne? Že kot male. Z njimi zelo slabo komuniciramo, spoznamo komunicirati, a vemo, kako imate vi občutek? Jaz sem zadnjič sedel na obali Črnega jezera v Črni gori. Ja. To je dormitor. Da si bilo ene 15. Fantastično. Podobno fantastično, kot je bil in bled. Narava, hrana. In je bilo kar nekaj otrok pri mizi. Od 7, 12, 10, 11. Vsi so imeli tablico ali iPhone pred očmi, ampak to so prvič imeli opozoril, pa pogledaj, kako blizu dajo ekran. Najverjetno se pravi, da so komplet psihološki noter.
I potem se malo odprla se tema, mi da nismo reagirala se veda, odprla se malo tema, starši sami su se malo začeli, ja pogledaj, non stop, stop ne opazio jezera, stop ne opazio bar. Kajem, ok, pa mi je rekao od njih, me se zdi da otroci nisu sposobni već komunicirati. Kar sam ja doživio kod izju, in sam popravo jedno tam malo, mi smo šla na obalo sedjet, minila sva 2 ure se zmišljavala pravljice. A res? Mislim da sva se izmislila jedne 3 pravljice, semi detalji, scenariji, ishodi. I ona je zmano cvetela. Ampak ne vem, če su starši kaj iz tega dobili ven, kar sem opazio dok sva midla sedjela na obalo, jedna dva sta gledala. Tako da, meni se zdi da je interakcija. Ja nimam nič proti. Mobilni, nič nimam proti. To je oblika komunikacije, mogoče čez 50 let bo jedina. Ne vem, ne znam povedati, kar trendi so. Mogoče sem jaz samo še dinozaver, ki je sposoben gledati obalo jezera, ampak v principu meni se zdi, da se da to zavrteti kmalo zelo zanimivo. Kaj bo virtualna realnost, kaj se bo zgodilo, ko bomo imeli zelo kvalitetno premo, je že mano, ampak tisto, ki bo prenesla na komplet telo čustva, ne znam povedati. Komunikacija je, ampak vprašanje, v kakšne obliki bo. Vsak jo bo treba sprejeti oziroma znati z njo se rokovati in jo spravljati v življenje čim bolj kakovostno, ne? Maja, delali so neurofiziologi in pedopsihiatri eksperimente. Kaj najbolj pomiri dojenčka? Kaj? Tablet. Tablica. A res? Dojenčka? Dobesedno sem gledal posnetki. Mu dajo tablico, tako da ima pred sabo. Mesmeriziran, bi rekli. Moji predniki, dobesedno gre za eno obliko transa i hipnoze. Tako da, veste kako, ko imaš vse pod kontrolom, pa je vse scenarizirano, pa je vse editirano, pa je vse prilagojeno tebi, to se sliši zelo mamljivo. I zadnjič je bila jedna raziskava, ki je meni bila zelo zanimiva. Gotovili so, da se otroci boljše počutijo vid igrica kot v realnosti. Ključno vprašanje je zakaj. No, to smo hodili, ja vprašaj. Vidje grice odpuščajo. Odpuščajo. Imaš retry, repeat. Ja, točno. Skupiš neki točk. Tako, tako. Ampak hitro, podviš še enkrat. Vidje grice ne kritizirajo. Vidje grice nimajo neprijetnih sporočil razen za hec, kot bi se kaj zgodi pa se suje. Se pravi, ampak ključno je, da odpuščajo in dovolijo napako in ti dovolijo, da narediš še enkrat. Kar v življenju pogosto ni. Potem je tudi scenarij prilagojen. Ni umazanih smrdečih lupin, razen što to je del vid igrice. Tako da je zgodba pod kontrolo tog in ti si tam v parih sekundah kralj. Kralj sveta. Si uspešen, pomemben, te spoštujejo, ti sledijo. Tako da eni neurofiziologi so naredili na hece na svet. Če hočemo kaj v šoli narediti konstruktivnega, koristnega za otroke, dobro je, da malo situacija postane podobna videoigrici. Da smo pripravljeni pustiti, da smo pripravljeni smeriti človeka, da smo pripravljeni dati orodje, orožja. Zanimiva zgodba, kako se vrti za skupaj. Oni otroci bi ravno to, tako smo rekli, sposobnost odpuščanja napak in tega bi potrebovali v realnem življenju, v družini, primarni družini. Vsi mi. Vsi, seveda. In imam občutek, zdaj jaz tudi kot mama najstniškega fanta, da opažam pri ostalih starših tudi, da res vsem so pomembnejši rezultati. Ocene, športni rezultati, redko kdaj se kak starš vpraša, za kako ceno otroka oziroma ne zanimajo, kaj oni čutijo tukaj o doseganju vseh teh naslovov in doseganju uspehov. Smo tukaj zgrešili, ne? Tradicija v Sloveniji je beseda pridnost. Ja. Ki je vse volnih slišiti, nočejo. Jaz dobim ravnice. Smo ga nekajno pridno. Ja, ja, ampak če pogledate etimologijo besede, je velika verjetnost, da je prihaja iz pridnosem. Pridnosem, ok. Ja, to sem poslušal etimologe, nimajo dokazov, ampak je velika šansa, da prihaja. Če prevedeš prednost, prednost pomeni ubogljivost. In mi smo malo odraščali v okolju, ki je pridnost bila vrednota,
pa je tudi trebalo imeti odlične ocene, pa narediti zadevo v roku. Zvonikov so preganjali nas na študiju takrat, a je v roku, roku, česa, kaj to pomeni sploh? Malo so to vprašali, a si imel fajn, a si kaj odrasel, a si kaj razumel, a si se kaj... Bolj vprašal, a kakšne bo ocene, a bo v junskem roku, ne vem, julskem, septembrskem, in sem gledal te zgubljene moje kolege, kolegice, ki so se borile za rok, ne za... Recimo, da se spomnim generacije, pa recimo to je že generacija mojega detka, ali tudi na meji pradetkov, ki so pošiljali svoje otroke na študij, ponavadi Dunaj, Prag, tam so šli. Pri nas je bilo takrat to. Ta? Ključno vprašanje je bilo, a si odrasel? A si se izživel? A si dozorel? A si sposoben končati, recimo v tem primeru, študij in stopiti v svet odraslih? Recimo, prijatelj, pokojni prijatelj mojega pokojnega očeta je bil en od redkih zdravnikov v Dalmaciji, takrat, ko je delal. Rekel, da študiral 12 let. Rekel, sem se vrnil iz Prage nazaj, oče me vprašal, no, tukaj imaš za naslednje leto, sem mu rekel, oče, sem diplomiral, veste, kaj me rekel, oče? A že? Si prepričan, da si postal moški? Si prepričan, da si odrasel? Si prepričan, sem mu rekel, ne samo to, sem najdel tudi sopotnico. Takrat je sabo pripeljal eno Čehinjo, stavil z njo do konca življenja, se se poročil. To so ti časi, žal, malo smo jih pozabili. To je krkanljivo, mislim, ali kar... Pa v principu lepa zgodba. Zelo. Ki veliko govori o tem, da smo znali pod nepotrebne mučiti otroke. Druga zgodba, ki je mene zelo motila v času šolanja, je bila, da so me vedno silili, da se ukvarjam s tem, kaj mi ni šlo. Ono pa zanemari, dobra područja, ti si tako gre. To imaš petke, mislim, tako... kaj bomo zdaj s tem? Bo šal na repeticiji v mojem primeru matematike. Mm-hmm. Sem to matematiko zvučil kot no. Sem na skrivaj bral. Zakaj bereš? To vladaš. In to, so, to je po mojem doživelo 90% otrok, da so jih silili tam, kam ne pašejo. Silili risat, nisem znali risat, pet, ali ne vem kaj, upanju, da bojo enkrat postali popolni odličnjaki in odličnjakinje, da je to predpogoj uspeha. Je rekla ha, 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 ko pogledaš, koliko se jih vmes zapilo, ubilo, končalo po jaških. Tragična zgodba. Sreče smo se, smo se tudi vmes rekli, da rekli ste, omenili ste, da vam je tudi si, da je vaša hčerka želja je bila to, no, tudi, da je vsaj sedemkrat na dan srečna. Pa je tudi zdaj ena tak zelo popularna, kako se reče, new age-ovski val iskanja sreče, predvsem spet smo tukaj tisti, ki nam je bila nekak sreča pa čustva, so nam bila prepovedana nekoč, in zdaj želimo, pa želijo to nadoknaditi. Kaj vi menite o teh nekih instant receptih, ki so zelo tak univerzalni, kako biti srečen in ali delajo škodo, ali je koristi od njih vsaj v nekem segmentu tistih nekih prvih korakov ali zavedanja, da imaš pravico biti? Veste, ko je, ko se ukvarjaš, še mi je dobro ugotoviti bazo. In baza zgodbe je, da sreča ne obstaja. Se pravi, srečo ne moreš srečati, ker ne obstaja. Drugi te ne morejo srečiti, ker ti kapacitet nimajo. Edina resnica, ki velja, je, da si lahko srečen ali srečen. Tako da ključno vprašanje, kdaj? In tukaj ni recept. Vi ste lahko srečni v situaciji, ki je zame absolutno nezanimiva ali me iritira, in vice versa, da sem jaz v situaciji, ki je vam absolutno nagravžna. Iz različnih razlogov, estetskih, moralnih, fizičnih, tako naprej. Jaz bolj učim ljudi, da ozavestijo, da jih drugi osrečali ne bojo, da srečo ne bojo srečali, ampak da začnejo odkrivati momente, kdaj je človek lahko srečen. S tem, da se moramo zmeniti. V psihijatriji imamo eno hecno definicijo, da je sreča afekt zadovoljstva. Aha, spravo stupnjevanje. Ja, ne obstaja majhna sreča. Sreča je intenzivna in je že afekt. Se pravi, ko začutiš srečo, veš, da si srečen. To ni vprašanje, ker zadovoljstvo je lahko majhno, srednje, visoko. Pa traja, ne? Sreča je afekt in jo začutiš. In ja, da začutim v točno specifičnih situacijah. In kaj počnem sam sabo? Probam, da jih imam redno.
Pa poskrbim, ko sem v tej situaciji, za kvaliteto situacije. Najhujše za srečo je, ko ti sreča postane samoumevna. Samoumevna pomeni, da ti malo postane to, kar počneš malo. Rutinsko, dolg čas. Tako da, za me je, jaz sem ljubitelj starih Grkov, gnoti se avtom. Spoznaj samega, samo sebe. To takrat, da si srečen, srečen, zelo dragoceno, zapomni si, probi ugotoviti zakaj, pa probi to, ko bi rekli po domače, še, dajmo še tega, kar je človeški odziv na situacijo. Če mi kaj paše, reče, še, ta še žal ljudi pozabijo, se ne ukvarjajo s tem, nimajo časa za tole in potem se hitro pritožujejo, da ni energije. To je posebna zgodba, da je prepovedano, da je blabla to. Tako da te zgodbe so po moje strogo individualne. Jaz ne znam svetovati. Samo vprašam, povej mi, kdaj si srečen. Žal na psihoterapiji pogosto slišim, ne spomnim se, kdaj zadnji. To je srhljivo, mislim tudi tako. Srhljivo, ampak je redno odgovor. Na koncu koncu imate resne ljudi, ki nimajo časa za srečo. Nimajo časa za srečo. Absolutno. To so problemi, da enostavno se ljudi ne spomnijo, kdaj so na zadnji bili srečni. Ok, takrat stopi lahko na odr ekstazi, kokain, heroin, gobice, kar ne moramo tekmovati z mamili. To, kar mi milo naredi v 3, 4, 5, 15 sekundah, jaz ne morem s tem tekmovati. Kar ekstazi naredi to, kar naredi, ampak drži pol ure. Jaz sem ostanil predvrč, da bi srečen cel dan. To ne mora da bedno mamilo falsificirati. Ok, drugi reče, ja, tole je lažje. Res je. Ampak so druga tveganja, kako bo vplivalo na tvoje telo, kaj bo s tvojo psihološko stabilnostjo. Jaz sem tukaj zelo eklektično liberalen. Več ljudem ne solim pamet, kaj je dobro. Ti počnejo to, kar počnejo. Ampak ko zdravnik se čutim dolžno opozoriti. Ja, ampak to, kar počneš, je tvegano. Za koga? Pa recimo za tvoje jetre. Recimo za črevo. Ne vem, ker vidimo pri pacijentih, da to je vse, kar povem. Neč ne bom pogovoril. Ne, absolutno. To izbira, vsak izbere svoj življenjsko put. Tako da v principu sreča ne obstaja, obstajajo srečni ljudi, ki so srečni takrat, ko so srečni, pa je dobro, da to znajo negovati. Nekateri so srečni, recimo, nečemo eno istočnico, da bi rada potegnala še za tole eno dve vprašanji, takrat, ko jih pohvalimo, pa se nam tudi to zdi, tudi jaz imam občutek, da včasih smo bili kritizirani, pa imeli so generacije, torej, ko smo imeli prepovedi na vse in bili kritizirani. Danes pa otroke za vsak, bom rekla, vsako malenkost pohvalimo. Obstaja v psihiatriji, psihoterapiji in model, ki se imenuje stroke economy. Stroke je ena zelo široka beseda, ki pomeni od možganske kapi do obožanja, do tika. V principu je enota pozornost. Mogoče najbližji resnici. Enote pozornosti, ki ljudi rabimo, so različne in se delijo na dve osnovne obliki, prijetne in neprijetne. Recimo, neprijetna enota pozornosti je definitivno kritika. Prijetna je definitivno pohvala, definitivno laskanje, definitivno kompliment. In takrat, ko je oseba dobi in je definitivno krvavo rabi, sam prenajče z tega zaveda, marsikdo v Sloveniji ne ve, kaj bi s tem počel. Redko boste najdli deželo, kot je Slovenija, da ima toliko antirekov, ko govorijo o pohvali. Pohvala se pod mizo valja, lastna hvala cena mala, dobro blago se samo hvali, njega je treba dodatno hvala. Da. Kar v principu pelijo do tega, da ljudje na prijeten strok ali prijetno povratno informacijo ne odreagirajo z minimalno zadovoljstvo. Ključ je zadovoljstvo. Če občasno doživiš srečo, še boljše. Ampak pri pohvali so redke sreče. Bolj smo občutljivi na komplimente. Če ti to pove ljubljena oseba, pa ti da lep kompliment, tako takrat. Kaj pohvala ima zelo operativen namen. Kako naj pohvaljena oseba, pohvaljeni vzorc, zmore ponoviti v enaki obliki v prihodnosti? Pohvala nima, kompliment nima tega namena. Jaz bi sam dogodil, da si mi všeč, pa nečeš. Tako da pohvala je bolj operativna, bolj je mehanizem, ki deluje, tako da pred tem je fajn, da oseba doživi zadovoljstvo, da doživi hvala. Tudi me neč ne moti, če mi reče, vem, ampak hvala.
To samo pomeni, da sem zadel eno področje, ki ga on že obvlada, se zaveda, ampak je prijetno slišati. Ena vaša izjava, ne, ko sem malo raziskovala o vas, zelo presenetla, marsikaj, ampak tole, če vam izpostavim, ste rekli, da poznate otroke, ki imajo zelo radi svoje starše, a jih ne spoštujejo. Absolutno. Kako? Kako pride do tega? Kaj se je zgodilo? Zaradi tega, spoštovanje in ljubezen nista kauzalno povezana. Ljubezen je najmočnejša valuta na tem svetu. Vse drugo je. Samo pisano 72 pri ljubezni. Tako da, jaz ne govorim o partnerski, starševski. Razumem. Do marsi česa. In to je enako bilo tako. Ja, in ljubezen, najbolj cenjena valuta ljubezni je brezpogojna ljubezen. Ko vam reče Maja, rad te imam, ljubim te, takšno kot si, ni močnejše valute. Posebi, če je na drugi strani oseba, ki je vam pomembna, ki je sami imate radi. Ampak, spoštovanje ne gre po tej formuli. Spoštovanje gre, Maja, pri tebi spoštujem, da si natančna, da si organizirana, pri tebi spoštujem, da si simpatična, pri tebi spoštujem, da si zanesljiva. Se pravi, spoštovanje za razliko od ljubezni gre na en kup lastnosti, ki jaz doživim pri tebi in jih prepoznam in jih upoštevam pri komunikaciji. To, da jaz imam rad mamica, pa jo vprašam, kakšna je mamica, pa jo reče, ma kaj pa je. Inače, kaj pa si. Sem to slišil iz usta otroka. To pomeni, da enostavno otrok pri mamici ni doživel niti eno lastnost, ki je vredna njegovega njenega spoštovanja. Tako da ljubezen ni dovolj. To vam bojo povedali vsi terapeuti, vsi pedopsihijatri. Ljubezen ni dovolj. Dobro je, da gre v kombinaciji, da te otrok spoštuje. Da tvoja beseda v njegovi njeni glavi ima težo in pomen. Mamica je tako rekla, ne, mamica je včeraj nekaj bluzla. Tu sem slišal jih skrat. Mamica je včeraj imela popadke. Slišite, da je za očeta? Slišim za očete, bolj slišim, da ga ni bilo, da ni bil zraven, da se ni oglašal. To so pritožbe, da očeta ni bilo dovolj zraven. V tom generaciji je bilo problem strogi oče. Je prišel, povedal, je dal dve poriti. Tili bolj rečejo, da oče je bil zaseden, odsoten, službena pot, bolj to slišim. Pa so te generacije bolj spoštovale, recimo vaše... Pa kaj pa vem, mogoče smo jih se bolj bali. Bali. To je pa spet To je druga zgodba, to je straho spoštovanje. Spoštovanje. Pa zabite, ko straho spoštuješ, se izogibaš komunikaciji. Jaz ne bi s tamo komuniciral, če se zabojim. Lepa kombinacija je rateman in globoko spoštujem pri tebi, recimo, da držiš besedo. Spoštujem, da si zanesljiv. Spoštujem, da si dosleden. Spoštujem, na koncu to počasi postavi moj vrednot. Ok, starši vprašal, a se ravno to mora naučiti. Ja, sorry, copy-paste deluje. To je točno zgled, no vse to sva rekla, ne? Pa to vam je staro pravilo. Vrednoti se avtom, spoznaj samega sebe in potem angliščina walk your talk and talk your walk. Otroci ne prenašajo farizejstva. Kmalo gotovijo, da to, kar ti govoriš, on njemu govori proti mamilom, potem vidi očeta mrtvo pijanega v jašku. Ne gre to skupi, mi možemo reči liberalno. Ja, sorry, v glavi ostane slika podoba in te potem zelo čudi, zakaj začupi. Ja, mogoče gre po tvojih stopinjah. So pa tudi, da se te vzorci presekajo, ne? Včasih rečejo, ne, kakršen oče, tak sin, v primeru tudi, no, se da tudi te vzorce presekati, ne, neke družinske, oče je bil alkoholik, ni nujno, da bo... Ni nujno, lahko je sin včera čist rezen, lahko postane borc proti alkoholizma. Tu so vedno izhodi. Lahko je copy-paste v totalu živa kopija svojih staršev, lahko je anti, da je živo nasproti svojih staršev. Je drug kontrast, ne? In obstajajo tretji, ki izberajo na svojo pot, ki je lahko podobna, ki je lahko drugačna, ki je lahko... Imamo različne ljudi. Najhujše odnesejo tisti, ki sledijo slepo, ali se čelo življenje borijo proti privzgojenim vzorcem. To je napodna za življenje. Eni so zelo ponosni. To, ne, se borijo, jaz ne bom tako bil moj oče, ne bom tako je moja mama, tega počel. In se res, in so v pozi borbe, ne, da so vse čas, da jih bo, so se počutijo ogroženega. Kako pa te vzorce presteš? Ne smeš se z njimi boriti? Prvo je, kar lahko, kar jaz počnem, da probam ozavestiti pri človeku,
njegove, njene vzorce. Mm-hmm. To je vse. Ljudje so pogosto šokirani, posebej njihova okolica, kako oni ne vejo, da to počnejo, ker to počnejo zadnjih 40 let. Ja, ja. Pojma nimajo. Recimo, tukaj pomaga občasno kamera, kakšni posnetki, kakšna soočanja, konfrontacije. In prvi korak je, to, kar počneš, je tvoj vzorca, ne? Aha, ja. A je to tvoja odločitev? Ali je zgolj vzorc? To je nepretresen. Razlika je, počnem to, kar sem se odločil početi, ali počnem to, kar počne generacija Novakovi, če smo pozabili po nabavi Novakovi, je velika razlika. Ljudje na en način to doživijo kot, pa še zraven reče, čak imam, jaz sem zaradi tega vzorca imel marsikateri zaplet v življenju. Tu obstaja kakšno, kako bi rekel, kakšno okence, da mogoče enkrat pride do, kot rečejo psihiatrija, redesižna, da osebe naredi novo odločitev na nekaj, kar je počela pred tem. To ne pomeni, da se mora nujno odpovedati. Lahko da v inštrumentari. Znač ni slabega vzorca, da ti znaš koga v krogu šest. Ampak ne vsakič. To, da koga v krogu šest v dolših situacijah je dobro došlo. Ko se moraš obraniti pred napadom, ko moraš ustaviti koga, ampak ne vsakič. To je problem nasilnežev. Oni to morajo početi vsakič. Mi ne. Jaz imam na voljo klofuto okrogu šest, ampak imam na voljo komunikacija, imam pogajanje, imam en kup komunikacijskih orodij, ki žal lepo število ljudi ne obvlada, ne ve, da obstajajo, ali jih ne zna uporabiti. To zadnje je še najlažje. Ne zna uporabiti, to je najlažje. Pride pa malo edukacija, malo treninga, zaživi. Najhujše, če se s tem sploh neče noč ukvariti. To največ, kar slišim, to je to problem drugih. Takva je družba, taki so časi. Do ekstremnih primerov, sociopati, število narašča na vseh področjih slučajno sociopate. Mislite, zdaj narašča v zadnjem obdobju? Zadnjih 20 let. Ali zakaj? Vedno bi prisotni. Nimamo dobrega odgovora, ampak Machiavelli je spet v modi. Ne mislimo dobro pomeni, mislimo tem njegovem cilju, da učuje sredstvo. To razumem. V modi je spet ena destruktivna narcisoidnost. V modi je spet sociopatija, ki pri enih menedžerskih pozicijah je kadrovsko detektirana in potem suportirana. Posebej politiki narašča število. Sam da se ne bo kakšne napake pri razumevanju, sociopat je oseba, ki ima vseeno za čustva drugih. Psihopat je oseba, ki ima vseeno za življenje drugih. Sociopat ne bo ubil denga, ampak v komunikaciji nič ni mar, kako se drugi počutijo. In zadnje časa, tam je kolega Dadnji še ene predavanje pozoril Američan, ja, dragi Željko, da narašča tudi sadizem. To je skup, ne? Pa narašča, ne pozabite, sadizem se skriva v različnih oblikah. To, da se ti nasmiš, ko kdo pade. Vseba pade, se ubila, mogoče joka, ti kateri gre na smih. To je malo, ko pogledaš, pa ni ravno človeško. To so že, bi rekel, nežne oblike sadizma. Mm-hmm. Da tebi trpljenje druge osebe prozroča užitak, smeh ali zadovoljstvo. Imate kup podaj, te funny video, funny home video, ne vem, te smešni posnetki in tako naprej. Imate te zelo... Zvonuti posnetki, ja. Imate te posnetke, ta, kako se reče, ta znanost o neumnosti, ko se režijo, kako ljudi padajo streko. Meni to ni smešno. Točno to. Ampak, kar neki folka uživa. Tako da se skriva in pravi, ja, tudi pravi sadizem na pohodu. In zdaj imate formulo, ki je zelo zoprna. Kako se drugi počutijo, ne čisto eno. Kako bo na koncu izpadlo, je nepomembno, pomembno je, kako jaz izpadam. Cilj upravičuje sredstvo, pa je tudi fajn, da živo malo trpi. Taka oseba se lahko dobro znajde v enih oblikah poslovnih modelov, družb, delovanja in zna biti finančno zelo uspešna. Pa govorim tudi vse. Mislim, vse to, to pa, je cilj. Pa vse drugo je nepomembno. Edini je problem, ko res postane uspešna, pa potem ne ve več, kaj počel sam sam. Takrat pa to pogosto grejo kakve druge devijacije, oblike, anomalije, ali... No, zdaj, tukaj sam malo, da si še pri teh sociopatih zadrživa pa pri otrocih. A se to lahko zgodi,
če mi otroka, ker zdaj je tudi to, otroci so v družini, lahko imajo sociopate, ne, ali pa narcisoidne otroke, narcisoidne osebnosti, že nekako začnemo oblikovati, že s tem, kar je otrok središče našega sveta in se vse vrti okoli njega in narekuje tempo družine. Kar prej ni bil. Ja, prej v naših obdobjih, mislim. Ne. Nima to veze. Časo recimo najnih babic, ja. Otrok ni bil center sveta. Ne, to je zdaj. Otrok je trenutno center sveta, kar je biološko, psihološko zanjo dobro, mm-hmm. ampak zna biti tvegano, kaj se iz tega lahko izcimi. Centar sveta je ok, ko gre za skrb, ko gre za nego, ko gre za hrano, ko gre za okolje. Ampak, ko spuščiš iz rok vodenje in te začne otrok voditi, se raziskave ugotavljajo, da je otrok star 6 mesecev sposoben voditi družino. No to. Takrat lahko pride do nevšečnosti. Takrat se lahko razvije kakšno od teh oblik. Ker otrok po naravi ni sociopat. Absolutno ne. Otrok je po naravi pripadnik, pripadnica skupine. Zdaj, odvisno kako se skupina do njega obnaša. A ga takoj da na pedestali reče, ti si naš bog, naš sav, naša kraljina, ali reče, tukaj si varen, imamo te radi, skrbimo zate, ampak tu bomo povedali kakšno krepko, tu bomo ukrepali, tu bomo tole. Otrok se kmalo pomiri in začne. To je zanimivo, da veterinari, ki se ukvarjajo psihologijo, imajo iste izkušnje. Da tudi pas, ko pride v urejeno skupino, ki se točno ve, kdo je vodja, kdo je svetovalec, kdo je organizator, začnejo se tudi sami pomiriti. In na koncu najdejo na svojo vlogo in čist pomirjeni se sprehajajo z drugim. Nismo mi daleč to, kot si mislimo od živali na ta način, tako da za otroka zna biti ta vzgoja tvegana. To smo vedno opažali pri starših, ki so z muko dobili otroka. Tako, to je. Otrok postane dragocen in pogosto vidiš, da so ga dali takoj na tron, na piedestal. Mm-hmm. Na prvi pogled, fajn, meni se zdi, da ne daš drugo potnice življenja. Pa dajmo še doktor Čurič za konec. Kaka bi pa bila idealna, oziroma ne, nam nekaj idealna, zdrava vzgoja. Kaj bi vi? Ne vem. Kako za koga? Ne znam povedati. Odvisno od kulture, odvisno od okolja, odvisno od religije, če je religija zdrava, odvisno od načina, kako se živi. To, kar je zame zdravo, verjetno je Amazonije, kakšnem plemenu, absolutno neumno za početi. Ne znam povedati. Meni se zdi vzgojiti otroka, da misli svojo glavo, preuzame odgovornost za lastno početje. To mi se zdi zelo pomembno. Podčrtano, ne? Absolutno. Da zna prepoznati energijo čustev, da je zna razumsko predelati, na koncu se obnašati prilagojeno tam, ki živi, pa ne se to zdi ok. Če se zdravo imate srečo, ker to je res bingo, da otrok ima kakšen talent, pa mu dati možnost, da se tukaj zna izraziti. Če imate srečo, da je otrok zelo inteligenta, nisu se otroci enako inteligentni, pa mu tukaj znate malo ga podpreti, da se razvije kot človek, ne se zdi, da lahko postane uspešna odrasla oseba. Ker jaz sem srečal različne srečne ljudi. Srečal sem srečne predsednike uprave, srečal sem srečne vratarje, srečne pastirje, srečal sem različna srečna plemena in nasprotje, nesrečne predsednike uprave, nesrečne vratarje. Jaz ne verjamem, da so vsi Indijci a priorno produhovljeni in srečni. Jaz verjamem, da so eni Indijci srečni, eni so nesrečni. Zdaj je ključno vprašanje, ko rečejo vsake svoje sreče kovač. Prav izkušnje pravijo, da je vsak svoje nesreče kovač. Ljudi se, eni se zelo potrudijo, da so kronično nesrečni, nezadovoljni in to kronično počne. In so srečni, ko so nesrečni. Jih to izpo... Marsi kaj. In s tem dobijo pozornost. Ja. To odprejo kot temo pogovora. Jaz se nerad pogovarjam vsakim, razen ko je to profesionalno. V prostem času ne delam. In meni so na meji psihosocialnih vampirjev. Pride, odpre temo in tema je vedno ista. Ja. Ali otroštvo, ali ne vem, nesrečni dogodki. In potem vsi moramo pri tem sodelovati, vsi moramo razumeti. Če ne razumemo, smo čudni. Ja, še se le da se takim izognem v prostem času, kot drugače. Žal, moj poklic je malo omadeževan.
na temo, da bi to mogli mi z veseljem poslušati 24 ur. Ljudje ne razumijo, da je delo delo. To je prosti čas, prosti čas. Tako, konec. Meni na misel ne pride, da ko pridem na um, se obnašam kot psihoterapeut. Na misel. Ja sem doma mož, sem doma oče, doma sem prijatelj, doma sem sorodnik, doma sem stric. Jaz nikoli moj Andrej nisem povedal, ko je rekla, oče, imam težave, no, kako se je to začelo? Praša Ljubica, kaj je bilo, pridi, pridi vse se z mano, obnašam se kot oče. To je vse. Doktor Željko Čurič, hvala lepa. Lep pogovor je bil. Hvala moja vam. Veselimo se, ker boste z nami tudi, ko smo že rekli, 16. novembra na maratonu pozitivne psihologije v Mariboru. Vstopnice za dogodek vas čakajo, kot že veste, v prizidku večera in na vseh eventimovih točkah. Spremljajte nas na Facebook strani, na spletni strani Večer uživo in na našem YouTube kanalu. Z vami sem bila Maja Furman. Srečno in srečno do kmalu. Večer v živo. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo.